V velikih koncernih ima lahko vsaka znamka svojo nalogo. Pri nekaterih prevladuje razum, pri drugih zabava in v skupini Volkswagen so ravno pri Seatu zadolženi za mlajše kupce, tisti, ki se želijo nekaj več aktivnosti, športnosti in strasti. Res me zanima, če so lahko v razredu zelo pozabljivih tekmecev svojo filozofijo ustvarili en zanimiv mestni terenec. Gledate Avtomagazin TV in to je Seat Arona. Tole je že osvežena različica Arone, na kateri najbolj izstopajo te funky okrogle meglenke. Meni se zdi, da jo dobro popestrijo, ampak brez skrbi so del doplačljive opreme, zato se jim da izogniti. Nivo opreme Experience, kot je tale, dobi še te terensko navdahnjene zaščite od bijačev spredaj in zadaj, vsaka barva pa ima na voljo tudi kontrastno streho. Da gre za osveženo izvedbo, se lahko opazi tudi po logotipu v pisanih črkah in na žalost tudi po enem najbolj ponesrečenih poskusov lažnih izpušnih zaključkov, kar sem jih kadarkoli videl. Kot je danes za manjše križance že značilno, pod motornim pokrovom ni dizelskih pogonskih sklopov, obsežne elektrifikacije ali štirikolesnega pogona. Pri Aroni sta namreč na voljo dva že dobro poznana bencinska pogonska sklopa iz skupine Volkswagen. Enolitrski trivalnik, ki zmore 81 kW moči in ponudi izbiro med ročnim ali samodejnim menjalnikom, ter 1,5-litrski štirivalnik, ki zmore kar 110 kW moči in je vedno povezan s 7-stopenskim dvosklopčnim samodejnim menjalnikom. Oba sklopa pa poganjata le prednji kolesni par. Po osvežitvi kabina deluje precej bolj moderno in je ergonomsko odlično urejena. Ima prava bližnična stikala na volanu in za klimatizacijo, celo bližnično stikalo za izklop start-stop sistema. Ima prilagodljiv voznikov digitalni zaslon in Seatov najnovejši infozabavni sistem, ki je dober, ampak ni najbolj intuitiven, zato zahteva nekaj prilagajanja. Precej so izboljšali tudi materiale. Zdaj ima mehke obloge na vratih in na otip mehko armaturno ploščo z zanimivo teksturo. Tudi izdelava je precej kvalitetna, zato je počutje v kabini primerno Aronini bolj premijski ceni. Dodali so še nekaj barvnih okrasnih elementov in te zračne šobe z ambientno osvetlitvijo. Celota pa predstavlja velik korak naprej. Ampak, ker gre za po duši bolj mladostno znamko, bi si želel, da bi jo še malo bolj pogumno razlikovali od koncernskih sorodnikov, da bi dodali še malo barve in dodatnih možnosti prilagajanja, saj so oblikovne odločitve zelo omejene na izbran nivo opreme. Prostor zadaj je pozitivno presenečenje, ker do izraza pride visok strop. Tu imam dovolj prostora za noge in za glavo, da se udobno namestim, visoka okna pa pripomorejo k dobremu občutku prostornosti. Ampak v tem cenovnem razredu že pričakujem kakšen pametni trik, naprimer drsno klop ali pa vsaj prezračevalnike in USB priključke. Nimam pa niti naslonjala za roko. 400 litri se dobro izkaže tudi prtljažnik s prilagodljivim dnom, ki lahko izbriše nalagalno poličko in o podrti zadnji klopi ustvari skoraj ravno dno z 1280 litri prostora. Za volanom ima občutek, kot da sedim v zelo zrelem avtomobilu. Arona na avtocesti stabilna in uglajena, preglednost okoli mene je zelo dobra, kar 110 kW moči v avtomobilu, ki tehta manj kot 1300 kg, pa pomeni, da je tudi precej poskočna in igriva. Nastavljena je tako, da je precej agilna in se ne boji premetavanja iz zavoja v zavoj in meji že skoraj na tako rahlo športno izvedbo. Ko se umirim, pa se poraba giblje pri okoli slabih 7 litrih bencina na 100 prevoženih kilometrov. Objektivno gledano bo tisti literski trivalnik bolj smiselna in bolj ekonomična izbira za večino uporabnikov, ampak malo zabave ne škodi. Dinamika in modni izgled pa seveda zahtevata svoj kompromis, zato blaženje ni vedno tako uspešno, kot bi si želel. Na veliko zaporednih grbinah čuti malce preveč treslajev, zato bi si iz vidika udobja raje izbral osnovna 17-palčna platišča. Tudi krivulja navora je na tem motorju precej intenzivna, menjalnik pa je včasih malce preveč nadobuden, zato je kakšno pospeševanje iz mesta presenetljivo dinamično. Sem že slišal cviljenje gum, tudi ko to ni bilo namerno. Arona vse osnove opravi zelo dobro in temu primerna je tudi cena. Osnovna se začne pri slabih 20 tisočakih, tale testna pa je za las presegla 30 tisoč evrov.
In čeprav ničemer zares ne izstopa, je mal zabavna, mal posebna in dovolj prostorna tudi za manjšo družino. To se mi zdi dovolj vsestranska, da lahko zadovolji tudi najzahtevnejše kupce tega razreda.